V domu kulture Kamnik je potekala otvoritev prve mednarodne fotografske razstave Fotokluba Kamnik z naslovom Exposed. Na ta mednarodni natečaj je prispelo preko 7000 del iz 55 držav. Nam lahko predstavite namen današnje razstave? Današnja razstava je v bistvu razstava nagrajenih fotografij, ki smo jih prejeli na našem prvem mednarodnem fotografskem natečaju Exposed. Samim odzivom smo zelo, zelo zadovoljni, ker je poslalo fotografije kar 775 avtorjev iz 55 držav. Poslali so pa tudi preko 7000 fotografij. Žirija, ki je polne roke dela. Žiranti so na to izbrali dobrih 1600 fotografij in podelili 62 nagrad. To je zdaj tole, ko lahko danes se vidimo. Tudi drugi so pohvalili Fotoklub Kamnik za odlično organizacijo. Organizacija mednarodne razstave ste 4 dni in ki nam je velik zadovolj tudi za najbolj izkušene organizatorje. Zato moramo še toliko bolj čestitati Fotoklubu Kamnik za to organizacijo in za to lepo razstavo. Na prireditvi so najboljšim podelili priznanja, pripravili pa so tudi čudovit kulturni program.